Sen şu parça kumpa boya. Are you listening? Damn. Yeah. You crazy mother. Добро утро, драги. Любочка, мене. Брез и блачка. Zdaj si veste, da sem jaz ful zgodan tip, ne? Danes sem ekstra zgodan. V bistvu sem zgodan z enim zelo preprostim razlogom. Grem namreč z Minijem in BMW Slovenija racata najboljše Minije. Ne vem, koliko med vami vas pozna John Cooper Works. Mini za največ kolev pod halo. To, kot 230, če se jaz kaj pospomni. In danes se bom jaz vozil z najhitrejšimi Minije. Sem dolžen še eno razlago. Zakaj v bistvu hodim tako veliko na avtomobilske dogodke? V City Magazine imamo eno rubriko, ki se reče mobilno in tam noter imamo na od 2 do 5 straneh vedno avtomobilske novosti. In tudi to je eden od razlogov. Drug razlog je pa, da avtomobilisti v Sloveniji v bistvu še vedno ali pa so eni redkih, ki delajo res dobre evente. Tam v bistvu čisto res doživiš novinarsko bistvo, ne? Ker vse ostalo, kar se v Sloveniji dogaja na drugih področjih, torej fashionu, kozmetiki in ostalih stvareh, so več na meni samo prenešene zgodbe. Evo, kadar najdem potakle avto, kakor je GTR Nissan, pa čist vedno znova, moram se malo postati. Ni hud. Program je čist simpel. Pridemo v crklje na dirkališče, se razdelimo v dve skupini. Ena skupina gre na pisto in vozi kar dinamično, se bo inštruktor potrudil, da boste se zabavali. Druga okay. skupina gre na panoramsko vožnjo. Zdaj se gremo mi malo pela. Lahko prostejamo. En, dva, tri. Mislim, da je 15 avto. A se spomnim ga mojega članka v Minju, ki ima gor na strehi en šator. Evo ga. Janja, tole pa za najem dopust. Takole pa foka. Kar od tega. Navaden smrtnik se je prijavil na Facebooku. Neki najbolje ga, to hoče. Gremo dirkat. Akcija. Tale je enor. Bastian, bilo dobro? Super. Se podelamo, ne? Pa gled, kva je imela Jugoslavija, gled, tam ne je hangar. To je ful zanimiv, to treba pokazati, čakaj. Oj. Kva si se naveličil, ali kva? A? Sprašal malo posneče, ali kva? Ja, po moje tle zuni brz zboljivo kva. Vozim se v prvem avtomobilom z inštruktorem. Fajna je izkušnja dirkališča, avto lahko peleš na mejo. Ampak mi smo ga malo malkrat na mejo dali, ampak vsem za feeling, tako, kaj, avto zmore, pa to je pa vsem fajn. Zdaj pa čisto res konc dirkanja. Zdaj pa... A gremo ven? Halo? Ne! Borna, hitreje treba monterati. Hitreje, hitreje. Zdaj, Zoki ne more spati, če ne pogleda vloga. Bo pa kak dan vloga ni, a veš? To je bil tak en čist prijeten dan, ampak tog dirkanja sem jaz totalno... Zmati. Vita, daj se puščina. Vita! Takoj, gremo domov!